Potem, ko so zadnje leto dni na odseku med Šmarjeto in Brezovico obrnili gradbeni stroji, so preglavice v obliki prahu, razdrapane ceste in izmeničnega prometa zdaj že preteklost. Skupaj bodo v dveh fazah sicer uredili dobra 2 kilometra državne ceste. In v tej prvi fazi smo uredili 1 kilometer pa 400 metrov novega cestišča, pločni, kolesarsko pot, dvosmerno, javno razsvetljavo in pa vse, bom rekla, infrastrukturo, kanalizacijo in pa tudi telekomunikacijski vod je nov. Prva faza naložbe, ki jo skupaj izvajata Šmarješka občina in Direkcija za infrastrukturo, bo stala približno 1 100 000 evrov. In delež sredstev države je bil približno 70%, občine pa 30%. V okviru prvega dela naložbe so Šmarjeto, Gorenjo vas ter nekatera druga naselja, ki so jih v minulih letih celovito opremili s kanalizacijskim omrežjem, naposled priključili na centralno čistilno napravo v Šmarjeških Toplicah. Šmarješko čistilno napravo nameravajo zato v prihodnje ukiniti. Kar bo tudi zmanjšalo stroške na področju kanalščine za občino Šmarješke Toplice in dejansko tudi na čiščenju teh odpadnih voda in vplivalo na boljši poslovni rezultat občine Šmarješke Toplice pri komunali. Čeprav vsa lastniška razmerja glede potrebnih zemljišč na drugem, približno 600 metrov dolgem odseku, še niso dokončno urejena, se v Šmarješki občini nadejejo skorajšnjega nadaljevanja državne naložbe. Razpis za drugo fazo ceste Šmarjeta Šmarješke Toplice bo objavljen še v mesecu septembru. Razpis objavlja Direkcija Republike Slovenije za ceste. Če ne bo nobene pritožbe, naj bi bil izvajalec izbran že v mesecu oktobru in če bo mila zima, se bo z deli začelo še v letošnjem letu. Temeljita prenova državne ceste, ki bo pomembno prispevala k izboljšanju prometne varnosti in izgledu turističnega središča, naj bi bila končana do julija prihodnje leto.